Valon Ahmed je v letošnji sezoni nov obraz, sveža pridobitev na slovenskih prvoligaških zelenicah. 19-letni napadalni vezist, rojen v Ohridu, se je pri 10 letih z družino preselil v Italijo, kjer se je odločil za igranje nogometa. I started in Italy, so FC Südtirol. So I started playing football there, and this season my manager said to me to come here in Slovenia. I appreciate that, and yeah, I'm here and I enjoy every moment of it. Ahmedi se je odlično vklopil v mlado celjsko ekipo, saj je tip igralca, ki povsem ustreza filozofiji trenerja Simona Rožmana. Valon je tudi s tem namenom prišel kot, bom rekel, ena prava okrepitev. Mlad, perspektivni fant, zelo delavn in absolutno paše, bom rekel, k naši hitri, agresivni igri. On, bom rekel, iz treninga v trening in iz tekme v tekmo kaže svoj potencial in jaz upam, da bo nadaljeval v tej smeri. Čeprav je Valon rojen v Makedoniji in ima italijanski potni list, pa se je odločil, da bo nosil barve albanske izbrane vrste. Because my parents have Albanian roots, so I chose Albania. Because I feel that I'm Albanian, so yeah, I play for national team Albania. Mladi albanski reprezentant je v uvodnih 4 krogih pokazal velik potencial, dosegel tudi en zadetek, poskrbel za nekaj mojstrskih preigravanj in hitro postal eden izmed ljubljencev celjskega občinstva. I show some skills, you know, I have some dribblings, so I show it for fans. First of all for the fans who came to support us, so yeah, I'm satisfied for what I've done in these 4 games, so and the team also, so we look forward now on Saturday against Maribor. Kot večina nogometašev ima tudi on svojega vzornika, ki je glede na njegov stil igre morda povsem pričakovan. As a child you have always a favorite player. Yeah, my inspiration, you know, it's Messi. So yeah, Barcelona too. Skromni Ahmedi stoji trdno na tleh in je povsem osredotočen na čim boljše predstave v celjskem dresu. Trenutno je v pričakovanju svojega prvega štajerskega derbija. I'm motivated. I can't wait, you know, to get on the pitch and to show who I am against Maribor. As always I do. So yeah, I can't wait till Saturday. In football you don't know. If we play like the 4 games we played, yeah, we will have chances. So. Dvoboj z aktualnimi prvaki je pravšen izziv za še ne 20-letnega napadalnega vezista, ki bo v soboto popoldan lahko potrdil svojo pravo vrednost za celjsko ekipo.